Dragi šakaleci, lepo pozdravljeni. Danes bomo govorili o poklicu, ki je zelo tesno povezan s športom in športniki. Predstavili vam bomo športno novinarstvo in po napovedniku se mi pridruži novinarka, ki jo zagotovo poznate z televizije. Nasprotnika smo premagali lažje, kot smo pričakovali. Lepo smo igrali, vsak igral se do koš, tako da smo veseli in zadovoljni se zmago. Krat celo leto ponuja tudi 6 stalnih postavitev, torej slovensko zgodovino, Lutkovni muzej, Ljubljano, kaznilnico, virtualni grad, se povzpne na razgledni stolp, odkoder je prelep pogled na Ljubljano in širšo okolico. Danes je z mano Milena Novak, športna novinarka. Živjo. Živjo. Ljudje te verjetno najbolje poznajo po vlogi voditeljice športa na Planetu TV, sedaj pa te lahko spremljajo kot športno novinarko na svetu na kanalu A in Pop TV-ju. Šakaljci te poznamo pa še odprej, ko si bila sodelovka na Šakaljo. Te je poklicna pot pripeljala do tega, da si postala športna novinarka ali je bila to vedno tvoja želja? V bistvu je bila vedno moja želja, da sem novinarka. Najprej sem bolj pokrivala te zabavne teme, ampak sem že takrat, ko sem pokrivala te zabavne teme, vedno nekako odhajala, me vedno vleklo k športnikom, mogoče bolj k tem osebnim tematikam takrat, ampak me nekako šport postal vedno bolj všeč in tudi imam dva brata, ki sta vedno gledala šport, tudi oče je spremljal šport in nekako je bilo na koncu logično, da bom pristala v športu. In v bistvu športno novinarstvo je bilo do nedavnega precej moško področje. Je pa lepo videti, da vedno več ženskih obrazov tudi v tej zvrsti. Kako se ti počutiš kot ženska športna novinarka? Se počutiš sprejeto? Si želiš še kakšne spremembe na tem področju? Moram reči, da se počutim zelo sprejeto, vedno bolj, vedno več nas je, kar me zelo veseli, da smo tudi ženske pokazali, da nas zanima šport, da se poznamo na šport. Mislim, da smo vse zelo lepo sprejete, tudi mogoče moškim novinarjem paše, da imajo kdaj družbo tudi ženskih novinark na tekmah. Je se skupaj bolj dinamično. Tako. Ampak ni pa to javljanje recimo iz terena prispevki, vse, kar gledalci vidimo pred ekrani, to pač ni vse, je še veliko več truda za tem. In mi smo se odpravili tudi na tvoje delovno mesto, pa si poglejmo, kaj se tam dogaja. Športno novinarstvo je posebno področje novinarstva, pri njemu pa ne gre zgolj za poročanje o dogodkih, ampak tudi za njihovo komentiranje, pojasnjevanje in spoznavanje športnikov. In delovnik je zelo razgiban. Ja, vse se začne najprej z idejo. Idejo za športni prispevek in potem, kaj enkrat ideja, potem je treba iti v akcijo. Najprej dobiti sogovornike, dobiti snemalca, iti na teren in potem s tem materialom priti nazaj v službo. In potem se šele ta težji del začne. Potem je treba, da smo ponad pol veliko materijala, ker me vse pol zanima in moraš se staviti eno zgodbo, zrezati izjave, se ročati tudi polovica materijala. In potem se stavljaš, iščeš kadre za pokrivanje, če jih nisi dovolj posnel, odvisen tudi, kakšna je tematika, kdo je sogovornik, kakšna je zgodba, kakšne prispevke. In potem, ko to sestaviš, daš za pregledati uredniku, urednici, da ti prispevek potrdijo in greš potem z njim v montažo. Prebereš ofe in to je to. Milena ima že kar nekaj kilometrine v televizijskem vodenju in javljanju v živo, ampak trema je še vedno prisotna. Vedno. To pa vedno, ker slišaš tako slušalke, ki ti odštevajo 5, 4, 3, je tako. To je vedno po mojem prisoten, ta adrenalin, ki ga sicer in trema, ki jo sicer zgubiš s časom. Jaz sem jo ful zgubila. Meni so se na začetku tako noge trezi, da sem vela, bom sploh še lahko stala ali bom skapadla. Ampak to zgubiš, no. Itak vedno bolj samozavesten postaješ. Itak je super, če delaš nekaj,
ker se zelo dobro spoznaš in si potem tudi bolj soveren pri tem. Veliko lažje je tudi opravljati delo novinarja, če so odnosi s sodelavci dobri. Ja, dobri odnosi so najbolj pomembni, zaradi tega, ker ti greš na en teren, če nimaš dobre kemije s snemalcem, se skozi grdo gledata en drugega. Če vidim, da me ona mara, mi bo kar težko pa reči. A mi lahko še to posnameš, pa še to, pa še to, spak imam take prispeke, kako enih stvari rabim. Tako da ne, to je ful pomemben, da se dobro razumemo med sabo, da imamo dobre odnose, ker pol je tudi končni izdelek čist drugačen. In za Mileno je biti športna novinarka najboljši poklic. Jaz v njem res uživam. Jaz si trenutno sploh ne predstavljam, da bi karkoli drugega delala. Mogoče prav ta adrenalin, pa razgibanost dela, spoznavanje novih ljudi, ljubezen do športa, do novinarstva. Tukaj si res tako, kaj pa vem, ne predstavljam si življenja, v katerem bi, ne vem, vsak dan prišla v službo ob 8 zjutraj, sedela za računalnikom do 3 popoldne, potem šla domov. Jaz živim za to, da imam skozi en nov izziv, koga bi lahko še dobila, koga bi lahko intervjuvala, s kom bi se lahko pogovarjala, ga srečala. Spremljanje športa je za športne novinarje nekaj vsakdanjega in ne počivajo niti, ko se luči ugasnejo. Prosto, naravno. Z nami je vrednost prostega časa večja. Karkoli radi počnete, smo poleg. Z dobro ponudbo in zanesljivimi storitvami za vaš dom in prosti čas. T2. Tako kot mora biti. Paketna in paletna dostava po celotni Sloveniji v 24 urah. Možnost najema skladiščnih prostorov. Več informacij na telefonski številki in spletni strani. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost. In animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Naravna selekcija sokov iz najboljših sadežev in naravne mineralne vode Dana. Od narave Dani. Dana. Novo na tržišču. Paštete, moj pa te. Dobra frizura se ne zgodi po naključju, zgodi se pri dobrem frizerju. Saša Design, frizerski salon in svetovanje. Korak do popolne lepote. www.sašadesign.si Tvoje delo obsega tudi veliko tekmovanj in vsi, ki te spremljajo, so videli, da si pred kratkim obiskala Luko Dončića v Španiji, kakšno sezono nazaj si bila v Združenih državah pri Dragiću. Ta potovanja so verjetno zelo lepa, ampak krati tudi naporna. Kako poteka vsa priprava, dogovarjanje, potem snemanje, javljanje, poročanje nazaj v Slovenijo s tujine, s takih dogodkov? V bistvu največ časa vzame to dogovarjanje. Kakšno dogovarjanje, za terem poteka tudi več mesecev, sploh za Miami, kjer sem v bistvu tam pokrivala več dogodkov, več intervjujev je bilo. To v bistvu vzame največ časa. Ko se enkrat tam itak stvari nekako tečejo same od sebe. Ampak na koncu vidiš, da se vse to splačalo. No? To so res taka doživetja, ki jih nikoli ne bom pozabila in sem za vsak tak teren res zelo hvaležna. Mene pa verjetno tudi naše gledalce pa zanima, ti je katero srečanje, kakšen dogodek ti je postal še posebej v srcu, v spominu?
Je definitivno tekme NBA. Je nek tak poseben občutek biti tam. Mogoče Roger Federer, no, on me je tako navdušil. Mogoče tudi zato, ker sem ga na začetku slučajno srečala nekje, sem se skoraj zaletela vanga, pa me je presenetil, ker sem ga že odprej rada spremljala. To, no. Je precej zanimivih srečanj, verjetno. Ja, res je. In tako kot je to ostalo v spominu tebi, bo zagotovo v spominu ostal tale dogodek vsem, ki se bodo odpravili na olimpijske igre. V stekleni dvorani Grand Hotela Union smo 19. decembra lahko prvič videli kolekcijo oblačil, ki jo bodo na olimpijskih igrah v Pjongčangu nosili slovenski športniki. Ja, v osnovi je kolekcija sestavljena iz treh sklopov. Nacionalni komplet, to je tisti, v katerem nastopajo na uradnih vseh nastopih znotraj olimpijskih iger. Potem je ogrevani oziroma aktivni sklop in pa prostočasni, tako da pokrijemo vse sklope in vse tiste preditve, ki znotraj enih olimpijskih iger potekajo. Namreč ne gre samo za tekmovanja, večkrat se tekmovalci tudi spremenijo v navijače, pa potem gibanje po conah tekmovalnih, pres conah in tako naprej. Skratka, mislim, da je potrebno pripraviti oblačila za vse te priložnosti in to je tudi nek kaži pot, kako jih postavljati. Ja, prvič sem videl kolekcijo danes in sem bil prijetno presenečen, zadovoljen, lepo izgleda. Tudi, kar se tiče uporabnosti, vidim, da je saj takole na oko, je uporabna in tudi materiali izgledajo. Sploh jaz sem bil pregledal tista termo, ki jih športniki več nosijo, pa tiste za trening, pa ogrevalna. Oblačila zgleda vse v redu. Prevladujoča barva kolekcije je zelena v kombinaciji z belo in modro. Ta zelena nas je na nek način postavila na zemljevid tudi v tem smislu. Zdi se mi prav, v kombinaciji z barvami, ki jih je olimpijski komite zdaj dal tudi v grb svoj, v znak. Razmerja barv pa seveda se spremine odvisno od kolekcije, če ste opazili. V tisti, ki so najbolj izpostavljene, je največ zelene, ker želimo ohranjati slovenskega športnika, kjer prevlada zelena barva v kombinaciji potem z modro-belo, temno-modro. Skupna oblačila pa športnikom, tudi tistim, ki sicer tekmujejo posamezno, dajo večji občutek pripadnosti. Jaz mislim, da je to zelo pomembno. Predvsem športnikom daje to samozavest, ki vidi, da ni sam, športnik ni sam, ampak da ne si več in da tudi, ko kaj ne gre, nekako te to asocira na to, saj nas je več. Ne? Oblačila pa bodo na voljo tudi navijačem. Ja, ne sicer do vseh, ampak letos smo prvič pripravili kar širok asortima artiklo tudi za navijače, med drugim ravno ta bunda, ki jo imam na sebi v tem trenutku, tukaj so majice, tukaj so pokrivala, kape, trakovi, skratka se bo dal kar dobiti neke opreme. Tudi isto puhovko, ki je v bistvu tist najbolj eminenten kos opreme, bo možno kupiti. In upamo, da bo vsak stiskal pesti za naše športnike vsaj z enim kosom iz letošnje kolekcije. Kot omenjeno, spoznaš ogromno športnikov. Vredno je to, kar te bom zdaj vprašala, odvisno od vsakega posameznika. Ampak kako recimo športniki na prvenstvih, ko je tekem več, ko je dogodkov ogromno, kako se obnašajo z novinarji, kako pač prenašajo te stvari? Ja, drugače takrat, ne? Zaradi tega, ker so zelo veliki pritiski na njih, utrujenosti, zgoščene tekme so. In takrat jim je verjetno še kakšno dodatno novinarsko vprašanje odveč. Lažje je seveda takrat, ko zmagujejo. Ne? Takrat, ko pa zgubijo, pa mogoče ti daj kakšno izjavo, kdo tudi zavrne. Tudi to se je že zgodil. Ampak vsi se pa zavedajo, da je to pač del tega. Je to pač del teh tekmovanj, njihovega posla in... In odvisno tudi malo od pristopa. Tudi to, ja. Ti si bila športnica, bila si članica Zmajčic. Spremljala si tudi kariero svojega uspešnega moža, košarkaša Ernesta Novaka, ki je tudi v tujini igral. Če si sam športnik oziroma je šport v družini, je potem lažje recimo tudi delovati se športniki, se pač kot novinar pristopati do športnikov, sodelovati z njimi. Ja, res je, mogoče tudi to meni pomagalo, ker sem dobro vedela pri vsakemu posamezniku, s katerim sem imela intervju,
koliko odrekanja, koliko enih treningov, koliko enega časa oni v bistvu za vse to porabijo. Nekateri v bistvu se morajo odpovedati svojemu družinskemu življenju, jih ni po več tednov doma. In to mi je bilo mogoče tudi lažje in sem bolj tudi cenila, mogoče vsako minuto ali pa tudi urco, ki si je športnik vzel zame za intervju z menoj. In to res cenim, no, ker vem, kako jim je, no, in vem, da tudi kakšen intervju, če to njih ni izjava, po tekmi jim ni obveza, ampak to mogoče tudi naredijo zaradi tega, ker imamo neke dobre odnose, zaradi pristopa. In zato, ker je pač dobro to tudi za njih pogosto. Tudi to je res. Bova pa športu ostale, zdaj le gremo na košarkarsko ligo študentov Univerze v Ljubljani. V ponedeljek 18. decembra je na srednji zdravstveni šoli potekal še zadnji turnir Univerzitetne košarkarske lige v koledarskem letu 2017. Počasi zaključujemo prvo tretjino dela tekmovanja, se pravi prvi del ligaškega dela tekmovanja. Favoriti nekje izstopajo tako kot lansko leto, vsi lanski polfinalisti, ekonomska fakulteta, fakulteta za šport, fakulteta za upravo, fakulteta za kemijo in kemijska tehnologija. V drugi polovici januarja se prve tri ekipe iz skupine A in B združijo v skupino E v ligi za prvaka in skupina C in D v skupino F isto v ligo za prvaka, ostali pa igrajo za razvrstitev 13. do 18. mesta. Na prvi tekmi turnirja sta se med seboj pomerili biotehniška fakulteta in fakulteta za farmacijo iz skupine C. Ja, ta tekma je bila malo nenavadna, kajti zmagali smo, kot ste vidite, lahko vidite 91-36. Nasprotnika smo pomagali lažje, kot smo pričakovali. Lepo smo igrali, vsak igralec je dal koš, tako da smo veseli in zadovoljni se zmago. Na drugi tekmi skupine C pa sta se med seboj pomerili dve še neporaženi ekipi, zdravstvena fakulteta in fakulteta za šport. Ja, pričakujemo, zdaj ne vem, zna biti napeta tekma, odvisno kakšno bomo imeli dan. Jaz mislim, da oni imajo neko določeno prednost, imajo igralce, več imajo igralce, ki igrajo v nekih klubih, poznajo se, vsem so športna fakulteta, ampak mi ne gremo spoštovanjem, z nobenim predcenjevanjem, dal bomo vse od sebe, pa kako bomo pa videli. Pa ja, napeta, le. Oni so kar cela ekipca, mi smo v petih, tako da bomo videli, kaj bomo. Na koncu je bila fakulteta za šport boljša od zdravstvene fakultete. V skupini D pa sta se med seboj pomerili pedagoška fakulteta, ki je premagala filozofsko fakulteto, in ekonomska fakulteta, ki je dosegla več točk kot pravna fakulteta. V januarju pa se fantom pridružijo tudi dekleta, ki začnejo svojo ligo. Pa vse gledalce tudi vabim, da malo večjem številu pridejo in pridejo tudi navijati za dekleta. Zanima, kakšna je vaša športna zmogljivost? Opravite športno-medicinski pregled in na podlagi opravljenih meritev vam bomo svetovali o primerni vadbi in prehrani. Vse to in še več na Fakulteti za šport. Preprosto, naravno. Naravna selekcija sokov iz najboljših sadežev. In naravne mineralne vode Dana. Od narave Dani. Dana. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost. In animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Pa
Paketna in paletna dostava po celotni Sloveniji v 24 urah. Možnost najema skladiščnih prostorov. Več informacij na telefonski številki in spletni strani. A vohaš to, a? A vohaš? Spremembe! V svežem planinskem pištvu. Opriče to. Zime bo še prezgodaj konec. Stari vrh, smučišče v objemu narave in nedober lučaj od mestnega vrveža. Novinari pogosto težimo k temu, da smo pri poročanju o dogodkih objektivni. Pri športu je pa to mogoče še malo težje. Kako se ti spopadaš s tem, da recimo, ko igra tvoja najljubša ekipa ali pa Slovenija, recimo, da ostaneš objektivna, da poskušaš poročati čim bolj neutralno? Ja, to je včasih težko, ampak se pač mora zadržati. Mogoče bi mi bilo še najtežje, če bi moj mož še vedno igral. Takrat bi res zelo težko navijala z ono drugo ekipo, to priznam, ampak tudi takrat seveda bi mogla ohraniti nek profesionalen odnos. Je težko seveda, ampak jaz mislim, da tukaj moraš ostati profesionalen. So kakšne pravila? Pa naskrivaj navijati za drugega tekmovalca, za tvojega favorita. No. Nekih pravil pa verjetno ni glede tega. Ali imate kakšna interna pravila glede obi? Ne, seveda vsak prispevek, ki ga narediš, ne, mora biti objektiven. Ne smeš pač favorizirati svojih športnikov, svojih ekip. To je definitivno. No. Biti novinar, še posebej športni, pa pogosto ni lahko. Ne vem, tereni so zvečer, so ob vikendih, so več dni zapored. Kako ti uspe v bistvu vse skupaj usklejevati še z družino, imaš dva otroka, moža? Jih sploh kaj vidiš, ti ostane kaj prostega časa za tvoje hobije? Iskreno, za hobije ne. V bistvu je zdaj moj posel, tudi bi lahko rekla moje življenje, no, in tudi moj hobi. Sej bom rekla hvala Bogu, da to, kar počnem, počnem s srcem in rada počnem in mi ni problem. Če bi bilo to nekaj tazga, kar ne bi rada počela, ker bi s težavo hodila na svoje delovno mesto, bi bilo drugače. Najbrž tega sploh ne več počela. Ampak ker to rada dela, me pa to klaži, no, in grem z veseljem v službo. Je pa seveda treba tukaj veliko sklejevati, no, z družino. Res je, da jih zdaj zadnje čase otroke zelo malo vidim, da jih tudi pripela malo v službo, da sta malo z mano tam ali pa gre sta na kakšen teren ali pa tekmo z menoj. Je pa to težko, no. Res moraš biti zelo zorganiziran. Ker pri novinarskem poslu kdaj si, pri tekmah ravno ne, ampak pri kakšnih intervjujih pa si lahko zorganiziraš, tako da ti je mogoče lažje potem to skladiti z družinskimi obveznostmi. In zagotovo je lažje, če te družina podpira v tem in da ti rad počneš to, kar pač počneš. To me pa vsi. Pa vsi me radi tudi pogledajo na televiziji, raj kukar jaz sama sebe. To pa ja, radi vidijo, da sem jaz srečna na svojem delovnem mestu, da delam to, kar mi je všeč, ker sem jaz pol tudi doma takšna, kukar moram biti, a ne kukar če bi vsak dan, vsak večer vedela, da bom še naslednji dan spet nekam, ki mi ni v redu. Kakšen pa bi bil tvoj nasvet za vse mlade, ki si želijo iti v športno novinarstvo? Da ne ustrajajo. Mogoče na začetku ni najbolj lahko. Je veliko takih stvari, ki te mogoče lahko malo zaustavijo za bremze, ampak če imaš nekaj rad, to s časoma postane, lahko delaš z veseljem, tako da jaz mislim, da treba sam ustrajati, pozitivno misliti. To. In se potruditi za svoje cilje. Tako. Milena, najlepša hvala za obisk v studiu. Želim ti še veliko uspešnih terenov, zanimivih srečanj pa dobrih prispevkov. No, hvala. Sicer so novinari objektivni, ampak mi bomo čisto subjektivno povedali, da nas je tale prostočasna aktivnost, ki smo jo obiskali, čisto navdušila. Odmaknjen od mestnega vrveža Ljubljane, na vrhu hriba stoji Ljubljanski grad. Ja, pri nas je kar 365 dni na leto živahno. Ljubljanski grad je v zadnjih letih postal prepoznavno kulturno in družabno stičišče, tako da tule se res preko celega leta odvijajo različni dogodki, koncerti, plesi, filmske predstave, številne gledališke predstave, interaktivne delavnice za naše najmlajše, razstave,
potem vodeni ogledi. Ljubljanski grad ponuja različne delavnice za otroke, mladostnike in odrasle. Ja, za leto 2018 bo vodilo naših kulturno-umetniških programov Zmajeslovje, tako da v tem letu bo res veliko stvari posvečenih tej vedi, zanimivi. Tako da pripravljamo šolo Zmajeslovja, ki nadaljna stopnja bo potem akademija, potem eno večjo razstavo o Zmajeslovju, ki bo zagotovo zanimiva za celotno družino. In pa še tudi druge dogodke, naj izpostavim mogoče še tudi premiero nove predstave za otroke Zmajelovščina, katere besedilo je napisal naš priznani mladinski pisatelj Žiga X. Gombač. Poleg organiziranih dejavnosti pa si lahko na Ljubljanskem gradu ogledate tudi stalne razstave. Grad celo leto ponuja tudi 6 stalnih postavitev, torej slovensko zgodovino, Lutkovni muzej, Ljubljano, kaznilnico, virtualni grad, se povzpne na razgledni stolp, odkudar je prelep pogled na Ljubljano in širšo okolico. V takem lepem vremenu, kot je današnje, se vidi kar do tretjine Slovenije. Sicer pa preko celega leta tudi za družine ponujamo zanimive vodene oglede, torej take doživljajske vodene oglede z kostumiranimi karakteri. Prvi je časovni stroj, od demone pa do mestnega simbola, drugi pa je malo mogoče bolj za starejše, odrasle, govori pa o zgodovini kaznovanja na Ljubljanskem gradu, torej iz zagrajskih rešetk. Temu smo letos konec leta dodali še novo adrenalinsko pustolovsko igro Pobega, grajski pobeg, prav tako zanimiva za celotno družino, torej preko 5 pustolovskih vprašanj v gang je treba obuditi zmaja in ga rešiti. Od 13. oktobra imajo na Ljubljanskem gradu tudi jazz klub. V prazničnem času so postavili jasli in praznični sejem, na gradu pa lahko praznujete tudi svoj rojstni dan, dahnete usodni da, najamete prostore ali zgolj prijete na dobro kosilo. Ja, seveda mi najbolj spodbujamo prihod na Ljubljanski grad z tirno vzpenjačo in pa po kateri izmed peš poti. Avtomobili pa naj ostanejo kar v dolini, kajti Ljubljanski grad za svojo okolico, za čudovitimi sprehodi proti Šplečnikovim šancam ponuja tudi odmik od tega mestnega vrveža. Ljubljanski grad je zanimiva turistična točka, tako za tuje in domače turiste, saj poleg dejavnosti ponuja tudi čudovit razgled na mesto, tako da vljudno vabljeni. Za nami je še ena zanimiva oddaja in naj vas tudi tokrat spomnim, da še vedno podarjamo košarkarski koš in več informacij o tej nagradni igri dobite na naši spletni strani in na Facebooku. Šokolevci vam želimo čudovit stop v novo leto in se vidimo prihodnjič. Od kdaj misliš? Lahko prosim vzameš v roke. Ne, imam 70 ur, ker ti pove, da sem delala na tem. Pa ti ni. Ampak očitno ni šlo, ker izpita nimam. Drugi bo zavozil cel okol. Ja. Ej, drugaj se po mojem ne bi toliko družila. Zdaj sem se. Ne se ga manjkati, ne na bonga. Ja. Ker ne.